Hello, le kako me lahko vi tam vidite, hej. Zdravo, ja, sem Kaja. Jaz imam tu za pokazati en taki kup kopalk. Nekaj novih kopalk, nekaj jih že imam od lanskega leta in vse kopalke so iz spletne strani za ful. Jaz sem bila lansko leto obsedena s kopalkami. Ne vem, če se sploh da opisati, koliko obsedena sem bila s kopalkami. To prav zaradi tega, ker smo recimo lansko leto šli na Malorko in je bil to en taki trip od nas 4 in sem si dala duška, ker sem mogla biti pripravljena, da bo res vse perfektno. Zraven tega pa imamo zraven te naše najemnine oziroma zraven našega stanovanja tudi zastonj bazene. Ene take malenkost bolj luksuzne bazene tukaj v sosednjem bloku. Res sem uživala tam, hodila sem tja montirati, res sem bila tak skoraj dnevno na teh bazenih, ampak so trenutno zaprti zaradi celotne situacije in zaradi prenove. Tako da imam zdaj en kup kopalk doma in jih lahko uporabljam samo pod tušem. Odločila sem se, da posnamem ta video prav zaradi tega, ker dobim ogromno vprašanj od punc, ki si želijo naročati za ful kopalke, ker ne vejo, katere številke izbrati in kako to potem na koncu pride, ali kako je s kvaliteto in ceno, ker cena na spletni strani za vse te kopalke je res ugodna. In tudi če je recimo 10 evrov ali če je 15 evrov za celoten set, se ti vseeno ne splača kupiti, če potem pride ven nekvalitetno in ti ni prav in ne boš nosila in si vseeno zapravila 10-15 evrov. Teda sem jaz tukaj zbrala nakup enih par kopalk, ki imam ful pozitivno mnenje o njih, pa potem par kopalk, ki nimam najboljšega mnenja, pa so vsaj spletne strani za ful. Nekaj kopalk je dejansko čisto novi. Kopalke sem si naročila zdaj v tem nazadnjem naročilu. Ta haul pa ste že videli na mojem YouTubeu, tako da sem rekla, da posnamem to posebej, da se res lahko osredotočim samo na kopalke, za tiste, ki bi to zanimalo. In danes je ta dan, zato ker je Bailey odsoten, danes je petek, pa vseeno bi mogla imeti Baileyja, pa je njegova mama Ena ostala doma, tako da imam malenkost raj, če bi lahko temu tako rekla. In lahko to na hitro posnamem, zato ker z njim je kar težava in mi je nekaj teh kopalk že malenkost razglodal, ko sem jaz snemala try on. Tukaj na računalniku imam tudi nastavljene te kopalke, da ti približno znam še kaj več povedati. Vse za tiste, kaj sem jih našla na spletni strani za ful, jih je pa po moje da 100 različnih, tako da imaš res ogromno izbire. In tudi se mi zdi, da vsake kopalke pridejo v različnih barvah. Nasploh oziroma v večini so vse kopalke od S do L. Se redko najdeš kopalke, ki so številka XS, kaj ponavadi jaz kupim, če jih kupim v trgovini, se pa da najti. Tako da malenkost preveri in imajo tudi zraven vseh teh kopalk napisan size guide, kaj pomeni točno širino tvojih bokov, tvojih prsi in jaz vedno preverim tudi reviewje. Torej, ogromno se jih najde, ki ne vem, naroči ene kopalke, ki si jih ti želiš in reče, kopalke recimo so izredno kvalitetne, so fajn, ampak za mojo višino, recimo 170-64 kg, tako širino bokov in oprsja, je boljše, da bi šla jaz eno številko več. Jaz pa ti bom danes pokazala oziroma povedala še nekako moje mnenje na vse, kar sem prejela oziroma na vse, kar imam. In prvo bi izbrala ene izmed mojih ljubših kopalk, ki sicer niso čisto moja barva. Sem mislila, da bom se ok počutila v njih, ker se mi zdi, da jih bo obdržala Tjaša, ki je čist off zaradi njih. Cena za te kopalke je nenormalno nizka. Pač ko grem jaz zdaj v trgovino, si ponavadi kupim kopalke, ki je zgornji del 15, pa spodnji del 15, pač taka varianta enih kopalk ali celo dražje. Tukaj pa so te kopalke, ki ti jih zdaj pokažem, 10 funtov, oboje skupaj 10 funtov, torej zgornji del 5 funtov in spodnji del 5 funtov. S tem, da še ena stvar, kopalke vedno pridejo v setu, imaš tudi možnosti, kjer si lahko naročiš samo zgornji del ali samo spodnji del, ampak iz seta ne moreš izbirati zgornji del, želim tako številko, spodnji del tako, ampak to, kar je, oziroma takšna številka kot je, velja za oba kosa. Kot sem pa rekla, imaš možnost naročiti tudi posebej, na kar bom še prišla. Te kopalke. Take mint barve, niso čisto zelene, niso modre, s tem, da mi je všeč še ta dodatek, ki pride pod njimi, torej pod prsmi, tukaj recimo na rebrah. So malenkost čiki oziroma ti zna kaj ven pogledati, niso najbolj comfortable za neko skakanje v vodo, za tobogane. Mogoče so bolj fajn tak, da si fancy šmenci na plaži, pa da si fancy šmenci na kakem koktejlu, niso pa zdaj toliko varne, no. Ker tudi spodnji del recimo, vem, da ogromno punc ne mara teh zelo čiki, ampak to so dobesedno tangice. Obožujem čiki spodnje dele, ampak ne vem, če bi jih ravno nosila tukaj recimo za bazene. Bolj so to za kake plaže, pa še to bolj za take plaže, ko so ljudje natrpani tu, malo bolj take divje plaže, no. Ta spodnji del je taki visoki pas, res pridejo višje, tako da ti poudarijo boke in celotne obline in pa na vsaki strani so tudi za čipko in pa nasploh imajo
taki vzorec, taki rebra vzorec. Tudi pač se mi zdi za to ceno, ki jih dobiš, izredno kvalitetne, ne zdi, oziroma ne najdem dobene napake, s tem, da so tudi podložene in ni dobenih skrbi. Naslednje kopalke, ki so ena izmed mojih ljubših in ti bom pokazala kar dvojne naenkrat. Jaz jih imam že v rdeči barvi doma in v črni barvi. Zdaj sem si pa izbrala še zeleno in še belo barvo, zato ker so to moje najljubše kopalke in tudi najbolj nosljive, oziroma res vse posod, kamor grem, vzamem te kopalke. Te kopalke, čist taki topek, ampak ta topek je nenormalno kvaliteten in niti malo ne leze dol, pač res ne leze dol. Res se te oprime in je tudi podložen, tako da ni dobene panike, s tem, da se tudi lahko te podložke vzame ven. Meni se zdi res super in koliko sem rekla, imam že doma v dveh barvah in zdaj sem si izbrala še eno belo in pa še zeleno. S tem, da tudi ta pride zraven z naramnicami in ni skrbeti, če, ne vem, res greš na neko skakanje ali na tobogane, to pripneš zraven in bo res ostalo na mestu. In da zraven tega pride tudi taki spodnji del, ki je malenkost čiki, ampak ni tako kot prejšnje, gre vseeno za malenkost bolj pokrito, ampak vseeno bolj brazilsko, tako da lepo poudari, lepo pride in so tudi izredno kvalitetne, niti malo ne lezejo dol, s tem, da se tudi ne vidi skozi. To je mene vedno strah pri belih kopalkah, se ne vidi skozi, da brez zberne panike. In če še nisem omenila, tudi vse nove kopalke pridejo in s to zaščito in z etiketo. Zdaj, kot sem rekla, so potem tukaj še zelene, se mi zdi punelušna ta olivno zelena in za tako zagorelo polt pride zelo luštno, tako kot bele, ki se mi zdi, da še malenkost bolj poudarijo. Te imajo sicer nesnemljive naramnice, ampak so vseeno čisto moj model in me te naramnice ne motijo, ker drugače imam res raje brez naramnic in jih je tudi potem lepo oziroma fajn za nositi. Ne vem, ta topek, ki sem ti ga prej pokazala, bil na kratke hlače, recimo imaš kopalke, daš kratke hlače čez, pa si cool za sladoled, pa koktejl, pa za vmesto. Vse kopalke, ki ti jih pokažem, imam v številki S in so mi ok, so mi prav, tako da sem z njimi ful zadovoljna in bom te tudi noro ponosla in enak spodnji del kot belem, tudi malenkost bolj čiki. Sem pa pozabila omeniti, in bele in zelene kopalke so bile, mislim, da 9 funtov, kar je spet noro, 4,5 za zgornji del in 4,5 za spodnji, kar pač ne vem, kje dobiš. Ok, potem sem pri kopalkah, ki so mi po moje najmanj všeč od novega naročila. Mogoče me moti malenkost tudi material, ker je drugačen kot pri teh tak gladkih, malo bolj kvalitetnih. Tukaj gre za ta rebrast material spet, ampak nasploh se kvaliteta teh čuti, da ni toliko ok kot tiste. Cena spet je 9 funtov, ker se mi zdi spet zelo poceni. Znajo les dol, ker niso toliko prijete, se mi zdi, oziroma nimajo tistega feelinga, da te oprime, ampak gre za tudi malenkost bolj čiki kopalke, niso tiste babičaste, kot te res pokrijajo čez, ampak se mi zdi, da ne vem, je to moj stil, no, da spet z zaščito, prišla so z etiketo in pa zgornji del se mi zdi fulušen, ampak se mi zdi, da na moj stil oziroma na mene, pridejo tako lepo, se mi zdi, da ti topki pridejo lepše na tiste, ki imajo res večje oprsje, pridejo do izraza, no, zdaj pri meni ne toliko pridejo do izraza. Gre za taki topek, ki ima tukaj žico, ki ne moti, to še moramo omeniti, ni zdaj boleče, tukaj pač razprto, taki dekolte in to ti pač lepo stisne in lepo stoji. In od zadaj se zavežejo, kar se mi zdi tudi fulušno, da se jih lahko prilagajaš, kakor želiš. Prilagodljive so tudi naramnice, tako da res kakor želiš, ampak se mi zdi, da so malenkost ozke. Da to me je mogoče zmotilo. Ne vem, če bi si šla naročiti te kopalke, oziroma ne vem, če bom te obdržala, po moje jih bom podarila naprej. Potem imam ene kopalke, ki so mi noro cool, noro lušne in najbolj kvalitetne, bolj od tistih gladkih, kaj sem ti kazala, in bolj od teh prvih, ampak na mene ne pašejo, nasploh pridejo ogromno na mene in pač niso v stilu vsakega. Gre pa za take kopalke, torej spet za ta kačji vzorec. Izredno so široke in to me mogoče zmoti na meni, zato ker jaz imam dolge noge, ampak kratki trup in se mi zdi, da mi to pač cel moj trup skoraj pokrije, no. Moram se še odločiti, ali naj grem vseeno za to kvaliteto, pa ta stil, ki mi je noro všeč, pa mogoče kakšne druge stvari spregledam. Ful so mi luštni vsi ti detajli, ki jih imajo te kopalke in pa od zadaj se tudi zavežejo in pa naramnice so prilagodljive in imaš tudi te vložke. S tem, da so te kopalke take težke, ko jih imaš gor, niso tak na easy kot tiste črne, ki sem ti prej pokazala, tu je res material nenormalno kvaliteten in pa enako je pri spodnjem delu, ki pa je malenkost babičast na mene in spet me ful pokrije in od zgoraj in od spodaj. Zmanjša me, ne vem, pač tak se jaz počutim v teh kopalkah, s tem, da je cena za te kopalke 11 funtov 70,
kar se mi tudi zdi nenormalno poceni in bom pustila spodaj link, če so komu padle v oke. Potem imam en tisti kos, ki sem ti ga prej rekla, da ti ga predstavim. Gre za kopalke, ki jih naročiš posebej, ali spodnji del ali zgornji del, in jaz sem si naročila oboje stranski spodnji del. Mislim, da je bila cena 5 funtov samo za spodnji del, kar se mi zdi cool, ker če ni razprodaj, res težko najdeš en taki cool kos v trgovini. S tem, da so spet pune kvalitetne, spet ti guma material ali kaki material je to, glavno je res kvalitetna, res se te oprimejo, kar pa mi je cool pri teh kopalkah, da so oboje stranske, torej jih lahko nosiš kot črn spodnji del ali pa kot taki krokodili oziroma kači spodnji del. Jaz vedno rada kombiniram različne kopalke z različnimi kopalkami, črne kopalke, spodnji del pa zgornji del drugačen. Pa tako, da te so se mi zdela tudi cool in tudi te imam v številki S in so mi cool. Potem pa imam dvojne kopalke in tudi zadnja 2 kosa kopalk, s katerimi pa res nisem navdušena. Tako kot mi recimo niso sedle tiste črne, mi tudi te dvojne ne sedejo zaradi tega, ker se mi zdijo nekako najmanj kvalitetne. Jaz sem si naročila 2 meseca nazaj, verjameš ali ne, ampak vedela sem, da bom posnela za full kopalke, nisem vedela kdaj, plus tega vse skupaj je moglo priti. In naročila sem si jih iz spletne strani, kako se že imenuje tega spletna stran? Dress Lily. Scrollala sem po tej spletni strani in naletela na te kopalke, ki so zraven pisala, da so za full, in ker sem jaz želela posnet o za full kopalkah, sem rekla, glej, poskusim še iz te spletne strani, pa da vam potem lahko malenkost več povem. In 2 stvari, ki so se pojavili, pa videla sem, da so vseeno ti 2 spletni strani za full in Dress Lily povezani, plus Rozegal. Mislim, da je to vse isto, pač da gre za isto podjetje. Kopalke, koliko sem ti že prej povedala, na Zafullu dobiš za približno, oziroma za maksimalno 15 funtov. Obojne, oziroma en par in drug par so bile 26 funtov. Jaz sem vseeno to vzela, ker sem bila tako, ok, potem pa res morajo biti kvalitetne, pa vam res lahko pihnem na dušo, kako so cool. No. Dala sem za ta kos kopalk 26 in za ta kos 26. Izpadle so tako, da jih jaz ne vem, če jih bom kdaj nosila, ker so izredno nekvalitetne. Ne bom rekla, da so zdaj za v koš, da so toliko nekvalitetne, ampak za to ceno in nasploh, če jih primerjam z temi, kaj sem jih zdaj že imela, pač ni to to. Gre za taki malo bolj čiki spodnji del, všeč so mi ti, ki so pri bokih oziroma na vsaki strani izredno čiki, pač na to vrvico, da jih lahko tudi malenkost višje popraviš. Res se čuti, da ni to to, da bi po moje nekaj takega odštel vse skupaj maksimalno 7 funtov, pa še 7 funtov, ne vem, če bi kupila, če bi bila v trgovini. Taki tanki material, ne vem, no, mi je kar žal, da sem jih nabavila. Ti trikotniki niso čisto moj stil, zato ker sem rada malenkost bolj zavarovana in imam rada te topke, tako da so vsi ti bili bolj topkasti, kaj sem ti jih prej pokazala. Tako da tem recimo dam mi minus, prav tako dam minus tem kopalkam, ki so take črne kopalke. Ne moreš jih nositi oboje stransko, ker se opazi. In potem je zgornji del spet taki na trikotnike, so imeli na tisti Dress Lily spletni strani samo v taki ponudbi. In se potem, to so prve kopalke, zaprejo zaklipsno. Ne maram teh kopalk, zato ker se mi vedno odpirajo in jih moram vozlati in vezati in potem je problem odvezati, tako da ne izbiram teh kopalk. In tudi ta klipsna je taka klipsna, ki se odpre v trenutku. Zdi se mi ok, da jih imajo po taki ceni in jih definitivno ne bi več naročila. Tako da ti dvojne imajo en taki minus, definitivno pa lahko kakšne take zaslediš tudi oziroma naletiš na njih tudi na Zafullu. Tako kot sem rekla, bodi pazljiva, poglej reviewje, poglej size, vprašaj mogoče mene za kak določen model, ker sem kar nekaj stvari že naročila, pa ti mogoče znam malenkost bolj pomagati, kakorkoli, tako da mi jih lahko pošlješ na Instagram. Potem pa sem si zraven naročila še en bikini robe, taka bikini srajčka za čez kopalke. Jaz to obožujem in na bazenu to nosim in na plaži to nosim. Se mi zdi, da se tako malenkost boljše počutim, malenkost bolj zavarovano in pa noro luštno zgleda. Gre za tako srajčko, ki si jo daš čez kopalke. Res taka čist preprosta, noro luštno zgleda. Vsi ti detajli, pa čipka, ti bunkice ob strani. Ne vem, v glavnem to se mi je zdelo noro. Imam enega že takega doma, sicer je malenkost daljši in ni take cool kvalitete, kot je ta, oziroma ni to luštna. Je pa to ena izmed stvari, ki jo jaz res ponosim vsako leto. Je pa to to. To je to od kopalke. Upam, da sem ti kaj pomagala s tem videom. Približno, da si dobila vtis oziroma občutek, če se splača naročiti, če se ne splača. Jaz imam rada Zafull oziroma Zafull kopalke, tako sem tudi spoznala Zafull, pač tako kot si mi omenil Zafull, aha, to so kopalke. Naročila sem si jih res že ogromno, ko sem prišla v London, sem pač postala crazy. Zdaj, če res težko najdeš neke cool kopalke, pa veš kakšna je tvoja številka, pa preveriš tja, se ti splača. Imam še kodo za popust Kaja 18 za vse tiste, ki hočete naročiti
naročati na spletni strani za ful. Mislim, da Kaja 18 velja za čisto vse na spletni strani. Tudi na znižene stvari in znižanje je ogromno trenutno. Od spodaj mi napiši, če so ti všeč taki videi, če rada gledaš hole ali mogoče ne. Definitivno pa imam splaniranih še ogromno drugih videov. Jaz sem se odločila, da naredim en taki ni poučen video, ampak taki za pomočno. Fajn smejte in se vidimo naslednjič. Čau!